prendo. Ja, otpri, otpri. Ma super. A, to je una... Čekaj, na kod je sem... Hvala. Poletje ne prihaja, ne hujšamo. Ok, kdo bo prvi dej? Dame malo. Ja, ja ne, to moraš ti, halo? Čakaj, samo zdaj pa ne krožim, da se zame. Najbolj krožim. Vse ostale smo pa eno, ok? Ja. Da se nekje zaostane, no. Če že moram. Zdaj moraš dvejsko narediti iz tega. Ja, seveda. Ki je reziv, čakaj, to bi prej mogla povejati. Ja, nas je dolga menjamo. Na, na. Ja, vedeli imamo, ja. Zdaj pa moraš oblikovati eno lepo 20-tico. To, ja. Oooo, ne se šparat. Noče mu ničet, ali še pa mogu še enkrat. To boš malo, malo mogu biti. A je to nekaj približna dvojka? Ja, še manj. Ja, ja. Super. Ja, bravo, bravo. To nudo bomo pa veš kako nabiti. Aha, kar ta... Aha, okej, ja. Na polna nula, čakaj. Okej, pa bila. Mislim, da bi vsak vedel, zakaj se gre. Tako mi lepo. Daj spiva ga doma, srce me boli. Kaj, jaz pa kar brez prizure, brez vsega, brez. Kar ja, brez make-upa. Tako je, ja. Z make-upa, veš, ono. Kako si pa bilo? Kako smo pravo? Dima, dima. Dej, ajde, dite si, dite si, gola, dite, jajte, jajte. Akcija. Zame pa. Evo, izvoli. Okej. A bomo kaj zapeli še enkrat? Bomo, ne? Tak, a jaz tudi moram biti sam sep? Ne, ti ne bomo, moja, da ne rabiš. Ja, bomo mi ti vsi zapeli. Čakaj samo. Ne, vse je lahko, lahko, lahko. Vse najboljše za ti, vse najboljše za ti, vse najboljše, dragi Dejan. Vse najboljše za te. To je dobro. Kako sem vesel? Nikjer na tem svetu tako ni lepo. Evo, nič da je, jaz ne zapuščam, gremo naprej, akcija, vse najboljše še enkrat, vidva pa uživajte še naprej. Hvala te za tako lepo presenečenje, v bistvu hvala vsem za tako lepo presenečenje. Z veseljem. Gulica je zakon. Čau, čau. Čau.